Drage študentke, dragi študentje, spoštovani zaposleni Univerze v Ljubljani, spoštovani prisotni v zbornični dvorani. Dobrodošli na letošnjem pozdravu brucem, na dogodku namenjenem bruckam in brucem oziroma študentkam in študentom vseh članic Univerze v Ljubljani. Na dogodku, ki je vedno veljal in še vedno velja za enega najbolj obiskanih študentskih dogodkov po začetku študija, vendar pa je zaradi trenutne epidemiološke situacije v naši državi žal prestavljen na splet. Veseli nas, da ste kljub temu z nami na tem že tradicionalnem dogodku ob začetku novega študijskega leta. Spoštovanjem predajam besedo rektorju, profesorju, doktorju Gregorju Majdiču, da slovesno odpre novo študijsko leto. Drage brucke in bruci, spoštovane študentke in študenti, za vse vas, pa tudi za nas, je danes poseben dan. Namreč ne začenjate samo vi, tudi jaz kot novi rektor Ljubljanske univerze začenjam danes svoj mandat. Začenja se nova pot, tako zame kot za vas. Dobrodošli na najstarejši, največji in nedvomno najboljši univerzi v Sloveniji. Dobrodošli na najstarejši, največji in nedvomno najboljši univerzi v Sloveniji. Danes se za vse vas, ki prvič prestopate v univerzitetni prag, začenja novo obdobje življenja. Po 13 letih guljenja šolskih klopi, zdaj vstopate v novo, bolj samostojno obdobje. Seveda ste boste še vedno učili, še vedno boste pridobili novo znanje, a na drugačen način kot do sedaj. Zdaj bo vse odvisno od vas. Ste mladi, samostojni ljudje in od vas bo odvisno, kako in na kakšen način boste študirali. Imeli boste dosti več svobode pri razporejanju svojega časa, a s tem boste dobili tudi veliko več odgovornosti. Izpolnjevati boste morali svoje študijske obveznosti, sami si boste razporejali obveznosti, sami se boste odločali, kdaj boste študirali, sami se boste odločali, kdaj boste opravljali ostale študijske obveznosti. Naj vam zaupam, sam nisem bil med študenti za najboljšimi ocenami, a zelo hitro sem si izračunal, da se splača izpite naresti zelo hitro, saj si potem nagrajen za to s 3 meseci počitnic. Študentsko življenje je posebno življenje, za marsikoga je to najlepše življenjsko obdobje. Študentsko življenje namreč ni samo študij, obiskovanje predavanj, učenje za izpite, je tudi druženje, so študentske zabave, predvsem pa je to čas odraščanja in osamosvajanja. Številni boste v času študija spoznali svoje partnerje in začeli partnerske zveze, od katerih bo marsikatera ostala trajna. In vse to je pomemben del študijskega procesa. Marsikaj oziroma večino od tega pa se seveda lahko odvija le v živo. Seveda smo se v zadnjem letu in pol naučili, da profesori lahko predavamo in študenti lahko poslušate predavanja preko računalnika. A že samo poslušanje predavanj ni enako kot v živo, se manjka prava razprava, ki se lahko razvija le v osebni prisotnosti. Manjkajo pa seveda tudi druženja, skupinsko reševanje problemov, terenske vaje, skupinsko praktično delo, pa tudi druženje in ne nazadnje tudi zabave. Zato se bomo na Univerzi v Ljubljani prizadevali, da bomo tudi v teh nenavadnih časih, v katerih se nam pridružujete, ohranjali univerzo odprto. To pa bomo lahko dosegli le s skupnimi napori pri premagovanju epidemije. Danes postajate del akademske skupnosti, skupnosti študentov in učiteljev, ki temelji na znanju in medsebojnem spoštovanju in razumevanju. Univerze smo zakladnica znanja in tisti prostor, v katerem se novo znanje rojeva in ustvarja. Bodimo torej nosilci in glasniki znanja, pokažemo, da razumemo znanost in jo upoštevamo. Znanost nam je dala orodja, s katerimi se lahko borimo proti epidemiji bolezni COVID. Ne zavračajmo znanosti. S cepljenjem, ki je učinkovito v borbi proti epidemiji, se lahko spoprimemo in premagamo bolezen COVID, a zato potrebujemo zaupanje v znanost. Tisto znanost, ki že več kot 500 let temelji na razmišljanjih Francisa Bacona in Reneja Descartesa, tisti znanstveni metodi, s pomočjo katere smo dobili številne stvari, ki nam lajšajo vsakdanja življenja. Od avtomobilov do navigacijskih sistemov, elektrike v naših stanovanjih, računalnikov, mobilnih telefonov. S pomočjo prav te iste znanosti pa smo se znebili številnih nalezljivih boleznih, zaradi katere so ljudje v preteklosti veliko umirali. In ta ista znanost je tista, ki nam je omogočila, da danes živimo 90 let in več. Spoštovane študentke in študenti,
nove člani akademske skupnosti. Želim vam uspešen študij na naši univerzi, ob študiju pa tudi veliko lepih trenutkov, ki si jih boste zapomnili za vse življenje. Znanje je moč in znanje je tista dobrina, ki vam je nihče ne more nikdar odzeti. V sodobnem svetu je znanje vedno bolj pomembno in v imenu celotne univerze vam obljubim, da se bomo vsi trudili, da pridobite na naši univerzi najboljše znanje, s katerim boste nato soustvarjali svet bodočnosti. Dobrodošli na naši univerzi, srečno, veliko uspeha in veliko lepega. Hvala lepa. Hvala tudi vam. Sedaj pa besedo predajam profesor dr. Kseniji Vidmar Horvat, prorektorici za področje študija Univerze v Ljubljani. Dragi študenti, drage študentke, spoštovane mlade kolegice, spoštovani mladi kolegi. Z današnjim dnem vstopate v akademsko skupnost Univerze v Ljubljani. V to skupnost vstopate, ker ste si izbrali študij, s katerim si želite ustvariti prihodnost, deloma ali v celoti. Ker vas žene izpolniti željo po določenem znanju ali preprosto iz veselja do študija in vednosti. Zaupali ste nam, da smo prav mi, skupnost Univerze v Ljubljani, tisti, ki vam pri tem lahko pomagamo. Z nami ste stopili v partnerstvo, ki ga bomo spoštovali in vas skozi študij do željenega cilja pripeljali po naših najboljših močeh. Na cilju, ob izhodu z naše univerze, naj to povem že zdaj, bomo pričakovanja do vas gojili mi. Upali in verjeli bomo, da smo vas opremili z orodji, ne le, da bi izpolnili svoje osebne želje in ambicije, temveč, da boste lahko snovali našo skupno prihodnost. Da boste našli odgovore na izzive, ki bodo pred nami vsemi, ter da bodo ti odgovori opremljeni z vrednotami skupnega dobrega, humanosti in odgovornega sobivanja. Na študijsko pot stopate v težkih okoliščinah, najprej pandemije. Ob tem smo vam prejšnje generacije naprtile spopad s podnebno krizo, ter tudi za vas razvile nove tehnologije družbenega komuniciranja, ki danes namesto orodja svobodne besede vse bolj postajajo platforma za razdvajanje, nestrpnost in žaljivost. Zaupamo vam, da boste sčasoma našli boljše rešitve, kot jih imamo za spopadanje s temi izzivi danes mi. Verjamemo, da boste razumeli in znali v svoje okolje prenesti sporočilo, da na vprašanja prihodnosti naših lokalnih skupnosti, našega planeta, naše narave lahko odgovarjamo samo v medsebojnem sodelovanju različnih ved, naravoslovno-tehničnih, družboslovno-humanističnih umetnosti. Prepričani smo, da boste v javnost uspeli vrniti zaupanje v znanost ter razširjali zavedanje, da sta znanje in izobraževanje temeljni civilizacijski vrednoti in pridobitvi. Ne dvomimo, da bi pri tem ne upoštevali načel obzirnosti, etičnosti in spoštljivega odnosa do drugih. Želimo si, da v partnerstvu z nami soustvarjate skupnost kritično mislečih, tudi različno mislečih, ustvarjalnih in k skupnemu dobremu usmerjenih snovalcev našega časa in tvorcev zgodovine, ki jo bomo predali zanamcem. Veselimo se vašega potovanja skozi učna leta, ki so pred vami in upamo, da se vmes od vas česa naučimo tudi mi. Srečno na vaši poti. Hvala za spodbudne besede. Običajno na velikem odru na Kongresnem trgu predstavbo rektorata Univerze v Ljubljani, brucke in bruce, študentke in študente, ter vse zaposlene na Univerzi v Ljubljani pozdravi tudi župan Mestne občine Ljubljana Zoran Janković, ki ga danes zaradi službenih obveznosti ni z nami. Zato bomo njegov nagovor ob začetku študijskega leta poslušali nadaljavo. Drage brucke, bruci, dobrodošli v Ljubljani, ki je zame najlepše mesto na svetu. Tudi vi s svojim znanjem, svojo vzdržljivostjo, svojim pogumom
in svojim tovarištvom boste ta naslov še polepšali, še vzaljšali. Uživajte v Ljubljani, uživajte v študiju, pripravite se na nova delovna mesta, predvsem pa naj vam bo študij pomoč, da dobite tako delovno mesto, ker bo vsak dan na počitnicah. Ob tem ne pozabite tudi na lepote študijskih let, na druženja, na žurke in pa naj vam hitro mini teh 4 ali 5 let, ki boste študirali v Ljubljani. Srečno, draga Brucki Brucki. Najlepša hvala, gospod župan. Študentski svet Univerze v Ljubljani je organ študentk in študentov univerze, ki zastopa njihove pravice in dolžnosti. Članice in člani študentskih svetov fakultet in akademij oziroma univerze so edini pravni in uradni zastopniki študentk in študentov, njihovo delovanje pa opredeljujejo Zakon o visokem šolstvu, Statut Univerze v Ljubljani in Poslovnik študentskega sveta Univerze v Ljubljani. Predsednik študentskega sveta Univerze v Ljubljani Gregorja Rudolfa vljudno bavim, da študentom in študentom ter ostalim prisotnim ob začetku novega študijskega leta pove nekaj besed. Dragi bruci, brucke, študenti in študentke, lepo vas pozdravljam še v mojem imenu in imenu celotnega študentskega sveta naše največje in najboljše univerze, Univerze v Ljubljani. Vesel sem, da vam kljub turbulentnim razmeram polnih prilagajanj, sprememb in nepredvidljivih situacij lahko danes izrečem dobrodošlico v novo študijsko leto. Kljub temu, da se danes vidimo preko ekrana, pa sem neizmerno vesel, da boste vi bruci in brucke, ter vsi študenti in študentke naše univerze, leto svoje študijsko leto začeli in upam, da tudi nadaljevali v predavalnicah, laboratorijih, čitalnicah, knjižnici, skratka vsem, kar vam univerzitetno mesto ponuja. Spodbujam vas, da svoje prihodnje študijska leta izkoristite čim bolje, kot jih lahko. Bodite radovedni, odprti ter izkusite študij tudi izven Ljubljane preko mednarodnih programov, ki vam jih univerza ponuja. Sodelujte v obštudijskih dejavnostih, bodite aktivni v študentskih svetih in študentskih organizacijah na članicah, predvsem pa ne pozabite izražati svojega mnenja, poslušati mnenja drugih, skrbeti za strpen dialog ter aktivno sodelovati v procesu ustvarjanja novega znanja in izkušenj. Kljub naši velikosti in različnosti po vseh 23 fakultetah in 3 akademijah na naši univerzi, smo že večkrat dokazali, da smo študenti in študentke skupaj s celotno akademsko skupnostjo sposobni delovati kot eno ter skupaj presegati bilo kakršno oviro. Verjamem in upam, da bo vaša študijska pot polna lepih trenutkov in izkušenj ter boste s prostora univerze ob zaključku vašega študija izstopili na trg dela kot ponosni in sposobni posamezniki z lepimi spomini na našo univerzo, vaše sošolce in na celotno vašo študijsko pot. S strani študentskega sveta Univerze v Ljubljani vam tako želim uspešno, produktivno in čim manj stresno študijsko leto polno novih izkušenj, priložnosti in novega znanja. Hvala. Hvala tudi tebi. No, sedaj pa sledi zabavni del današnjega dogodka, ki smo ga organizatorji pripravili za vas. Povabili smo igralko, stand-up komičarko, dramsko pedagoginjo, lutkarico in ventriloquistko Lucijo Čirovič, ki bo poskrbela za sproščen in zabaven skok v novo študijsko leto. Udobno se namestite na svojih sediščih, saj prihaja šolska ura smeha. Oder je vaš. Hvala. Se slišmo? Lepo vas je ne videti. Čestitam, da ste prišli na faks, da ste prišli na to prireditev, mislim skoraj, malo ironično, ampak vi, ki ste prišli na faks, ste doma in jaz, ki sem faks že naredila, sem tle. Ampak tu so ti divji časi. Lejte, oni so vam hoteli nareči veliki žur na kongrescu, res, ful velik, ampak so rekli, lej, ni zihar je zihar, policaji so mehli nervozni, tope imajo one vodne pa rok, boljš, da imamo kar takole namehnem, da ne bo kakšna težava, ker poplav imamo za to obdobje dovolj. Tako da lepo zdrav iz teh krasnih prostorov, jaz sem Lucija, in sem vesela, da sem Lucija, ker moj foter mi je hotel dati ime Labuda. Jaz vem, da je v Črni gori, kjer je on doma, da je tu lepo ime, tu je eleganco predstavlja, ampak pri nas je Labuda sliši tako kot kandelaber. Da ne govorim, kaj se zgodi, če to ime ponavljate. Labuda, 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 labudala. Tako da že tako so me zafrkavali, kaj bi šele bilo. Čeprav pa res, da to obdobje je tako, da se človek pogosto počuti na taka labuda, ne?
Tako da, evo, sem prišla vas pozdraviti. Želim vam lepo leto, da bo uspešno in se upravičujem za to frizuro. Sem sicer bila pri frizerju eno par tednov nazaj, ampak korona naredila svoje. Hvala Bogu, da sem se še pred korono začela barvati v sivo. Ker zdaj rečem, postriž me, pofarvej me, ampak tako, da sem ram pol leta načit, eno leto, kak pa svem. Kaj nekaj vem, ali je odprto, ali je on bolan, ali sem jaz, čeprav nisem, imam PCT. Vsi tle imamo PCT. PCT. Jaz tako zelo imam PCT, da grem jutro še na PCT hoditi zihar. Tako da je pa zabavno, ne, kak zdaj, ki imam sive, se vprašam vedno občinstvo, koliko se vam zdi? In vedno so reakcije različne. Ženske navadno rečejo to. Moški so bolj, vi pač ne pravite nič, ki vas ne vidim in ne slišim. Ampak je pa zabavno, da enkrat en gospod, ki me gleda, rekel pa, se je sprav fejst baba, zakaj ne da? Pa je prišel pa do mene, mi je dal roko na čelu, pa rekel, od tle dol. Tako da je frizura pa ni v redu. Ampak jaz sem zelo zadovoljna, ker tako je pri sivih laseh. Več je narastka, bolj se siva sama dela. Ker dejstvo je, misle, da bi lahko prikrila, kako sem stara. Ne bi mogla. Ne bi mogla prikriti, ne moreš. Lahko se delaš, kakor češ, ne pomaga. Zdaj, če bi eno študentko vprašala, eno, ki je stara, recimo 22, bi rekla, koliko si stara, in bi ponosno rekla, 22. Ker ene ženske pa skrivajo, koliko so stare. In to se začne tamkrat po 25. Pri 25, koliko si stara, 25. Pri 28 je pa že, koliko si stara, 20. Da se ne sliš, kako blizu je 30. Pa so pa ta pogumne, ki po 30-em rečejo in 30. Sam jaz vam pa povem, da na lastni izkušnji po 40-em se pa vse spremeni, po 40-em pa ni več in 40, pol ti samo zavestno rečeš 5 in da se ne velje 45, 55 ali še kaj več. Ampak se res ne da prikriti. Že kako govoriš? Ena moja frendica ima sodelavca, ki je vedno pozdravil s ful modernim slovenskim pozdravom in tu je Bog dej. Dobro jutro, Bog dej. Na adijo, Bog dej. Vedno je Bog dej. In zdaj enka, petek je bila razpoložena, pa je rekla, jaz ga poklicala, ma rekla, Bog dej, še prem bo on rekel, Bog dej. In res, dvigne telefon, slušalka, se sliš, da tam le zvoni na drug stran, se še ni dvigla, ona manj tu se slušalka, dvigne, reče ona, Bog dej, nekar ne znam glas, na drugi strani reče, je že šel domov. Kaj ga vsi pa tam poznajo. Ne moreš prikriti. In lahko, veste, zdaj ste vi še mladi, sem teh letih, ki lahko že težim. Vi ste še mladi v naših časih, čeprav zdaj ne rabiš biti star, da rečeš, pred 2 leti je bilo že čist drugače. Ampak je dejstvo, v enem momentu se človek hoče malo pomladiti, ni potrebe. Res ne. Ker vsi tisti, ki se dajete razne botokse pa silikone pa to. Edina razlika med unimi, ki se dajete silikone in unimi, ki si ne, je, da oni, ki imate silikone, boste tudi po smrti še naprej onesnaževali okolico. Tle imam, moram povedati, tudi v rani pa ljudi, ki so tako pod maskami, tako da ne vem, ali se smejo ali se ne, upam, da je vam kaj smešno. Glavnem, kot sem povedala, sem Lucija in tudi jaz sem študirala. Faks je the best. Jaz sem se na faksu naučila govoriti iz trebuha. Pa ne zato, da je bila edina v Sloveniji, ampak zato, ko sem vedela, da bo kriza prišla in da mi bo krulo in če že kruli v želodcu od lakote, ne pa vsaj na glas. In je bil fajn. Sem hodila na AGRFT, magisterski študij, to je bil moj zadnji študij. In kako sem se odločila za AGRFT? Enostavno zato, ker sem hrepenela po novem učenju, ker sem magisterski študij, ti mora že nekaj znati. Ne? In sem hrepenela, da bi se spet malo učila. Nekako sem si želela pridobiti novo znanje, in sem čutila, da sem na točki v življenju, da to znanje lahko zelo dobro vklopam v svoje delo in življenje. Na kratko, na AGRFT sem šla, ker je bil zastojn. In je bilo super, moram reči. Marskaj sem doživela in seveda, veš, kako si študent, ne. Dost piješ. Tako da nekaj te preveč pit, probajte se tudi kaj naučiti. Ne. Sem pa drugač bila... Šolanje je pomembno v šol in jaz sem dobila zribence. In moram reči, da je v osnovni šoli, ne, je bilo res drugače, ko je zdaj. Treba priznati. Ko sem jaz hodila v osnovno šolo, smo se mi bali učiteljev, sami smo delali domače naloge in lahko smo imeli kakšno torbico smo hoteli. Ker, by the way, zdaj v zakonu je ena taka klauzulca, ki piše, da prvošolček mora imeti prav posebej torbo.
Ne sme imeti več kot 10% teže otroka, ki jo nosi. To piše v zakonu. Kar je meni strašno diskriminatorno. Tu pa meni, naj se te debeli matrajo. Ki misli, da bo otroci kaj pustili doma, da bo, ne bo preveč težka torba. Ne, ta debelo bo dodal, ki ima še ful procentu do svojih 10% prostora. Po moje je Boštjan Gorenc pižama za celo šolo, sendvice nosi, razumeš? Tako da, šola je bila drugačna. In v Ribenci, Ribenca je bila še manjša, ki je zdaj. Že zdaj, če bi Ribenca imela trolo, ta trola ne bi bila voziti. Stala bi nasred, tip šel ena vrata, no druga, ven konc nema više, Ribence. In ni bilo interneta in ni bilo Interšpara. Kako je to povezano, ne vem, ampak na enem od nastopov sem vprašala, imam starejše občinstvo, je bilo se rekla, tak mejhen kraj, pa sem bila previdna, se rekla, imate vi internet? Pa en gospod vstal pa rekel, ne, imamo pa Interšpar. Tako da, ni bilo ne interneta, ne Interšpara, je pa bila šola, kateri nisem preveč marala, to pa moram priznati, zaradi dveh razlogov. Prvo, ker so v šoli skozi hotel, da mi nekaj delamo, in drugo, da je bil moj foter učitelj in takoj, ko ga nisem naredila, je on tu zvedel. Sem pa bila zelo vestna učenka. Moj zvezek od slovenščine je bil tak čist, snažen, napoprazen. Ker, ko si ga odprl, je bila najprej snov, recimo, ne vem, kaj smo odkrat obravnavali, recimo glagol, datum, navodila, kako se kaj naredi, primeri si obrnil list, domača naloga, datum, in pa bilo pa prazno. Pa bila pa naslednja snov, povedek, datum, kako se kaj naredi, primeri, obrneš, domača naloga, prazno. Naslednja snov obrneš in tudi do maja, do srede zvezka, ker bi bilo čisto v redu, ampak je moj foter seveda en dan prišel domov in je pel. Zdaj, to ne pomeni, ko pjeva zlo ne misli, to pomeni, če foter poje, bo še zlo. Je ne rekel, prines zvezek. Sem rekel, kter? Točno ti veš, kter? Sem se pogovarjal s tršico Marjano. A od slovenščine misliš? Je rekel, ne nega od telovadbe. In sem rešila pa zvezek, sem mu prinesla zvezek in bolje listov, bolje pel. Kje so domače naloge? Sem rekel, letle piše, domača naloga. Drugi časi so bili, veste, kaj je sledilo. Tako me je pritisnil, da se letela čez celodnevno sobo. Se je bila mehna, ni bilo to 100 kvadratov, ko zdaj. Pa vse poveze, ne, to je bilo tako ono, psihadelične tapete, pa oni gobleni, ki je bil ta goblen, pa tak pozlačen okvir. Ta debela televizija. Včasih je bil tako debel televizor, da je gor lahko bil. Štrikan prtiček, kristalna vaza z nagli, gondola iz Venecije, slika od Titota, pa še mačka lahko gor ležala. Ker če se dan sproba mačka vleči na televizor, je moraš rešvat. Ker visi. Glavno, mimo tega sem letela in letela in preletela direktno v omaro. Najprej jaz, pa še v zvezek. In tako, ko sem preletela, sem začela jokat. Pa nekaj bi ne tako bolelo. Kaj ta omara ni bil kakšen Biedermeier, to je bila Iverka, ki je oblažila udarc. Jokala sem zato, ker sem pogruntala v tistih cajtih, če jokaš starši nehajo tepst. Imajo feeling, da je dovolj vzgojne agresije. In se je zgodilo, da recimo se z bratom karkoli naredila v hiši narobe, foter je dvignil roke, sem že jokala. Različne so vze velike krokodilje, majhne špric. Brat je pa stal in po njem je padalo. Ampak jaz sem dobrega srca, mehka dušca, jaz sem rekla, bedak, jokat moraš. Naslednjič razbijava eno vazo, foter zvleče oba na sredo sobe, dvigne roko, mi da se že jokala, tu širila en druzga, in moj foter gleda, posle pa pomeril, pa rekel, prav vam je, kaj pa nista bila pridna. In smo bili vsi zadovoljni. S tem, da je pričakoval, da je jaz takrat v zvezek kupila nov, napisala snov, napisala domače naloge, ne sam naslov domača naloga. Jaz sem pa v resnici isti zvezek, tako je bil ena umeteljna roža, sem tako skabdala, dala v torba in šla v šolo. In ja, prav mate, sledil je let dva. Drugače pa moj foter je bil fajn. Super je bilo. Tako da sem komaj čakala, da grem v srednjo šolo in šla sem v srednjo oblikovno. In tja moraš narediti, moraš pokazati, da znaš risati in delaš sprejemne izpite. In mi smo mogli risati, še zmer se spomnim, košaro, pleteno košaro, v kateri so mogli biti tri vrste sadja. In eno sadje je moglo biti grozdje. In jaz ne bodi ga len, rišem grozdje in tako gledam, ima to bolj kot borovnice zgleda. Pogledam, ko so sosedi, ona pa riše ono grozdje tabelu.
tako jesensko, vse zdaj glih raste, ki ima take grozde, ki pregrizneš kar poč. Zdaj veste, ne? Grozdje. Mrtvi se ureduje. Tudi za mrtve nastopam, če treba. Če plačaš, uredeje. V glavnem, ono grozdje, no, tu blabuča, tako majhno, v glavnem. Reč, a ja, tu je grozdje, zbrišem in res narišem to lepo grozdje in tram, naredim sprejemne. Se ona pa niso mislili, da je plonkala od mene. No, in potem srednja šola bila mimo in potem je prišel ta boljši del srednje šole, kar vi ste imeli, razen če ne, ba je delublančani ne. Se upravičavam, ne vem, v glavnem maturantski ples. To je ena od vrhuncev življenja, ker se moraš zrihtati in doktoriramo, punce doktoriramo na maturantskem plesu, ker kaj boš oblečen, kakšen bo make-up, mislim imela tak make-up, tako močan make-up, če si takole udaril, je dol pol. Ga imam še zmer na steni, to je moj make-up z maturantskega plesa. Tle spodaj pa bo posmrtna maska, ista sem, da ne bo tako farbasta. V glavnem in pol se tu pripravaš obleka, mislim, sem imela tako obleko, da so me šter sošolke so me zvezali not v njo. Sem tako bila čist suha, nisem mogla dihati, sem bila pa ful lepa. In potem se moš naučiti plesati, vse tiste plese, razumeš, ča-ča-ča, pa rock'n'roll, pa vse in zdaj. Meni so plesavce določili, ker se noben javil. In moj je bil akrobat. Več je bil na mojih nogah, kot na plesnem podiju. Ker na en plesni je bil ča-ča-ča, ampak je bil avč-avč-avč, ker je bil res dejansko skozi na mojih nogah. Ker, ko smo mi plesali ča-ča-ča, je on plesil že valček. Ko smo mi začeli valček, je on bil že par fokstrotu. Trot. Je bil pa lep, ne. In za meni so povedali, kako zapecaš deca, rečeš, trebuh noter prsi ven. Je res? Se boljško obratno, ne. A je prsi so tle. Vem, da se jih ne vidi. Tu če je ekstrem close-up, ampak so. Sem še ne doma večji, ampak sem ga kao, tu sem nosila, to je bil za Cankarjev dom nastopat. V glavnem, ne, in sem ga pogledala in sem bila tako. Se ga živje, sem pa Lucija. On je pa rekel, jaz pa s tabo plešem sam zato, ker je moja mami tudi Lucija ime. Tako, bejš ga srat. Takrat sem prvič se postavila zase, ko sem mu rekla, veš kva, jaz sem pa z ribence doma, ker imamo ful lesa. Ti spa tako lesen, da se čist domače počutam. In pa so nekako splesala in pa je prišel ta slavnosten večer, maturantski ples. Mi smo ga imeli v festivalni dvorani, ista je bila kot zdaj. Zdaj pa, smo imeli dve situacije. Zunaj v dvorani, okrogle mize, starši, prijatelji, fantje, punce čakajo. Tiho, mirno, na maturante. Pa so pa ena velika lesena vrata, na drugi strani pa cel kaos. Ker kreten, da maturantu v roke svečo, pa mu jo pa še pržge. Valde ben živčen se eni na lesena slonu. Je bila leteči ognjemet. Leono, Leono, velike barve mena. Do nehe ženski moramo pomagati. Kaj imaš tu, džus? Ja. A nisi rekel, da je džus? Malo vatke sem dal noter. Meškuno, a se vse stran zira. Glavnem, vse je bilo v redu z njo. Mogoče sem bila to jaz, ampak ne priznam. Kakorkoli že pa smo se pa uredili, dal v špalir, v nesreče stran od sebe, stran od drugih las, da meni ga več zažgi, prosim, da meni jih več požarov. In pa smo šli ven in smo peli Gaudeamus igitur, juvenes dum sumus. To je več kot 900 let star komad. Vse srednje šole po celi Evropi ga pojo, ob koncu šolskega leta. Kena generacija, vi, bruci zdaj, lansko leto končate šolanje. Ker je v vsaki šoli enkrat na letu hvala Bogu. Ker ti slišeš 600 maturantu, 5, je tu še kar slišati, ne? Če bi pa imel mikrofon, da se približaš posamezniku, se pa sliš Gaudeamus igitur, juvenes dum solus. Zameš koga, kakšnega učitelja. Gaudeamus igitur. Rečeš, tles pa kdo zna pet. Pa poviš nekoga tam odzade, ki poješ prepone, samozavestno, pa ga slišeš. Gaudeamus igipop, Juventus Real Madrid. Gaudeamus igipop, Juventus Real Madrid. Polo koldam, jom ferbuten, kaj? Kaj pojem? Kaj pa to pomen? Ne vem, je v latinščini. Sari, bo...
In po maturancu je sledil pa še maturantski izlet, ker je bilo super, bi vam marsikaj povedala, če bi se spomnila. Jaz moram reči, da bi se želela enkrat v življenju, da bi bil en odštekan voznik avtobusa, ki bi rekel, v ponedeljek gremo na maturantski izlet z avtobusom, dobimo se pred, ne vem, Cankarjevim domom. Ponedeljek vsa ta rulja maturantov se notna buta. Zran so učitelji, ni važno. Direktor, vsi so lahko tam, on ima celko speljano na skrivaj iz ruzaka, če treba. To se takoj pije, ki se vre gor. In pa bi ta voznik zalaufal ta bum, bum, bum. Bus in mi naredil en krog po obvoznici okoli cele Ljubljane, bi pripeljal nazaj, pa bi rekel, kje ste bili na maturancu? V Grčiji! Mislim, čas je bilo tako, da je sprašil z maturanca, si prinesel mačka, zdaj prinašajo korono. Drugi časi pač. Glavnem, div je bilo in neč pol pa po maturancu, vse, mi smo dost žurali takrat, seveda, sed boste tudi vi, vse prav. Vse prav. Kdaj pa boste, če ne zdaj? S tem, da vam moram povedati, iz moje izkušnje. Jaz sem že toliko stara, da lahko rečem, veste, ko sem bila jaz mlada. Ne, dejstvo je, da žur je starejši enako dober. Res. Načino ste zamudili, ko še žur spustite. Žur je celo življenje, so žuri fajn, je lušno. Je pa res, da je, ko si starejši, rehabilitacijski čas malce daljši. To je edina razlika. Sem pa jaz nekaj zata živela v tistem času pri moji stari mami. In zdaj moja stara mama se ni strinjala s tem, da jaz hodim žurat. Oziroma žurat že v redu, sem, ko sem jaz bila ta prava slovenska pridna punca, pa sem prišla zgodaj, zjutraj. In zdaj kako prid v sobo, kjer spi tudi stara mama, brez da ona sliši, da ne bo jezna. Sem pogruntala. Če spite v istem prostoru z kakšno starejšo osebo, ki se ne strinja s tem, kdaj prihajate domov, lej. Če je ta oseba nespečna, pol, sorry, vam ne morem pomagati. Če pa je, pa ful smrči, pol pa čist simpel. Pol pa je važno tako. Ko ti priješ do vrat, počakaš in ko slišiš, takrat želje vstopaš. Zelo pomemben detalj. Moja stara mama je imela posla, recimo tle. Moja posla je bila pa tle. En meter razlike. Ni tudi drug konc sobe. Tle. Zdaj ona tle smrči in smo mimo nje prijedeti spati. Zdaj pa moja posla ne bil navaden. Bil je v resnici kauč. Nek prastar kauč, ki mi je v lesen naslonjal. In ti si mogel, to bi seveda v kauč zloženo, če bo kdo prišel. Po noci mogel ti to dvigant, zložiti, da je tako stalo in tle bil spodaj kauter zrolan in to si zrolal in potem si lahko spati. Torej sredno čim na mestu še narest. Proti jutru. Zdaj prom to zložiti. Tle se je zmer malo zbudila. Viš, tu pa je bil Biedermajer težko kot svina. In že skoraj sem dala drugo nogo pod kouter, ki je bilo, a zdaj se pridaj domov. In sva bile spet skregane. Ampak moram reči, da je bilo zelo lušno. Ne? V glavnem, drugače pa na faksu sem jaz dejansko magistrirala iz ventrilokvizma. Zdaj, a veste, kaj je ventrilokvizm? Klopi tudi pravijo, da ne vejo. Bom razložila. Torej, zdaj tako, ko greš ti na konc faksa, tudi vi boste imeli diplomsko za napisati. To je nekaj enable suffer. Kaj češ pisati? In pa, ko hodeš kroge okrog. Isto je bilo, ko sem magistrsko mogla napisati. Isto, ne veš, kjero temo bi. Bolje tema, ka tema. Pa v enem momentu sem bila, vem. In sem šla do mentorja, sem rekla, vem. Pogovarjala se bom sama, sabo govorila, pa bom kot da ne govorim. In je mentor rekel, urede. In se je odločil, da bo končno rajš se rad v dekanku, ker mentor takih kretenskih učencev. Ne, dejansko je bil dovolj pogumen, da je rekel, ajde, prav. In sem res sem uspela napisati magistersko in sem uspela magistrirati in sem dobila naziv magistra govora. Se, če ne bi, pa bi dobila naziv magistra ni govora. Tako da, in zdaj, ventrilokvizem, da zdaj razložim. Ventrilokvizem je v resnici kombinacija dveh besed. Iz latinščine seveda. Ventri kot trebuh in loqui kot govoriti. In če daš to skupaj, imaš trebuh govoriti, trebuho govorstvo.
Tako se pa to imenuje zato, ker v antiki so verjeli, da ljudje govorijo iz popka, iz trebuha, iz vse sorte različnih lukenj, ki so blizu tega. V resnici pa gre, ni to, v resnici gre za govorenje brez premikanja usnic. Je pa beseda zelo težka za reč, tako da upam, da mi je gospodič, gospod prav napovedal prej, da je rekel ventriloquizem, navarno je ventrikulizem, ker rečem ventriloquizem, rečem ventriloqua, rečem ventriloquizem, kaj tukaj še nov kviz? Pa je ena rekla, ja, vem, ti si pa vaterpolistka. Pol je ena rekla, vi pa govorite iz želodca, edin zares glas iz želodca je, ker igneš, to je to. Pol je bratova žena rekla, ti še zmer delaš ta ventrilator. Težka beseda, res je, tako da mogoče trebuho govorstvo. Recite, gre pa torej za govorenje brez premikanja usnic. On si vzela en požirek vode. Čakaj, da, da bo lažje. Zdaj, kako zgleda na suh? Lej, ko sem jo imela za hrbtom, vidiš. To ni navadna voda, to je za hrbtna voda. Na suh bi zgledalo tako. Recimo bi imela mikrofon, pa tehnika. Evo, to je moj mikrofon. In bi prišla na odr in bi ga zafrkavala tako, da bi rekla živjo, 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 živjo. Halo, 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 halo. Ne dela, ne dela, ne dela, ne dela, ne dela. Ne štelej no, ne štelej no. Naštelejno, naštelejno. Edino, kar bi bilo zoprno, če bi tehnik to pogrun, to pa me posnel, ker bi bilo čist tiho, bi se slišalo, naštelejno, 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 naštelejno. Ma nehno, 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 ma šit, nehno, nehno, nehno. To bi bilo na suho. Zelo dobra veščina med korono, ko si sam, tako sam s sabo pogovarjaš. Ono, kaj čem pa zdaj? Kako si kaj? O, dobro, pa ti... V redu. Je fajn, ker smo kar dve, ne? Jo. Ti si tako fajn. Ti tudi. Ti si the best. Ti tudi. Pa si pa sam sebe hvališ. Ali pa sam s sabo po telefonu pogovarjaš. Dejstvo pa je, da ventriloquizem, vsak ventriloquist mora komu v rt lest. A ne? In zdaj, zato imam tle eno, enega mojega frenda, za katerega se že naprej previčujem, zato tako nikoli ne točno, kako se bo obnašal, a ne? Bom se malo slekla. To ni zdaj kakšen specialni šov program. Vseeno ste šele bruci, veš. V četrtem letniku mogoče, tako lepa. Niste se še izkazali dovolj. Evo. Zelo, zelo dolgo v tem kovčku zaprt. Zelo dolgo, ker je pač korona in ne nastopam velik, ne. Tako da upam, da bo tu šlo skozi. O, Marička. Ej, a se lahko umiriš? V redu je neheno. A si ti normalna? Ok, v redu. Ni v redu. Veš, kaj je to? Vid, toliko časa zaprt? Ja, vem, tudi mi smo bili zaprti. V kovčku? No, ne v kovčku, ampak tako smo mogli biti doma, veš. Katastrofa. Lej. Korona razsaja in boljši je zate, da izbil not zaprt, ki je to bolj varno zate. Korona? Ja, korona, ja. Kaj, zakaj korona? Samo korona? Kako misliš samo korona? Nič Heineken, Laško, Union. Korona je virus, to, kar ti naštevaš, so pa bolj prehrambeni dodatki, ne. Glavnom, ne, bi se lahko prosim danes lepo pogovarjava, zaradi tega, ker so tle ljudje. Kakšni ljudje? Ful jih je. Tle jih je šest. Ne, ne, ful ljudi je tam noter, lej, tam noter. Si stet pozadila zdravila vzet? Res jih je ful verjemi, no, bi te rada predstavila. Ok, torej, živjo, jaz sem Lucija, kako pa tebi ime? Že stet. Prosim. Coco Chanel. Kako? Coco Chanel. Hočeš reči Coco Chanel? Ne, Coco Chanel. A nisi peteli, ne meti pa kokoš? Coco, kratko Coco, ok. Ok, torej, zdaj pa prosim, če pozdraviš občinstvo. Zakaj? Coco ni zdravnik.
Nisem mislila dobesedno, hodila sem, da rečeš živjo, ali kaj tazga. Živjo, ali kaj tazga. Ti, in kdo so ti ljudje, ki so na drugi strani? A tam not? Ja. To so pa študentje, bruci. Študentke? Ne. A je kakšna leta? Gotovo so tudi kakšne lepe. Drage študentke. Ej, čakaj. Drage študentke, kako vam na razpolago. Če želite, ga lahko kličite tudi kok. Ne. Prosim te, tle sem na univerzi. Oh, prosim, če se lahko obnašaš. Oh, no. Okay. Ok. Dobro, a lahko please? Greva naprej. Ok. A ti lahko postavim vprašanje? Ja, lahko jaz najprej tebi postavim vprašanje? Ja. Kaj naš to na glavi? A ja, to je pa frizura. Kako se ti zdi? Hm. Me se ti pa prav fajn. For the best. Razmišljam, da bi si kakšen nov avto kupila, ki bi pasel k temu mojemu imidžu. Kam še kjer avto bi to bil? Oldtimer. Greva ples naprej. Ok. Torej, živjo, imam zate vprašanje. Resno, te stare fore? Ja, pa če nijem novih for. Tudi ta stare niso dolgo ze kaj. Lej, morava se znajti. Ti se moraš znajti, koliko je tukaj zato, da je lep in sintatičen. Ok, bom probala torej eno foro novo. Nares, recimo, živjo, koko, kako si kaj? Živjo, kolničarka. Poudarek na kolni. Zakaj nisi nikoli prijazen do mene? Lej, sem pa vesela, da te vidim. A strej si dva čora za? Ne, nisem bila čorava. O, ja. Drugače ne bi nosila očal. To so leta, veš. O, ja. Še malo, pa bo faza, ko bo še gluha. Kva? Gluha! Je že v tej fazi. Gluha! Ne, nisem gluha, v redu. Greva plus naprej. Ok. Dej razloži ljudem, od kje prihajaš. Ok. Torej, Koko in Denis Audica sta so narodnjaka. Kaj? Mhm. Denis je iz Gračanice, Koko iz Jajca. Štekam, ja hočeš reči, si se zvalil iz jajca. Radil. Ne, ne, ptiči se zvalite. Radil. Zvalil. Radil. Zvalil. Radil, zvalil, radil. Oh. Zvališ se lahko ti v jark, ko si nažgana. Koko se je rodil iz jajca. In kaj se nastane z enega jajca? Koko. Ona je iz dveh jajc. Pa ste videli to revšno? A lahko nehaš? Gravitacija že dela, a? Naslednjič, vodojoške že tukaj, me nehej, no. Dej, dej, še sreča, da gravitacija dol vleče. Zakva? Drugač ti ti joške v oči lezle. Greva ples naprej. Ok. Sexy ladies. Lahko nehaš. Ne moraš ljudem se popregovor, da so seksi. Itak, da nekaj niso vsi. Eni študenti so prav grdi. Nehej. Vsi smo lepi in seksi, odvisno z kere perspektive pogledaš, a ni? A ni res. Koko nehej, no. Nehej, prosim te, nehej. Greva ples naprej. Ok. Oh, sem vedela, da mi bo žal, da znaš govoriti. Sicer pa, kako je možno, da ti kot petelje znaš govoriti sam? To je zato, ker je Koko iz baterijske reje. Pa ko bi vsaj znal še kaj drugega? Koko zna vse, ha? Znaš brat? Ja. Pa res? Ajde. Kaj ne raje prebiraš? Fižol. Knjige sem mislila, tudi knjige. Katere knjige najraje bereš? Tiste, ki jih je hitro konc. Klasičen mladostnik, ne? Kjera knjiga ti je ostala v spominu, da vem, če se res kaj zapomneš? Ena grozljivka. Grozljivka? Ja. Kva, Stephen King? Kdo? Ne, ne vem, kjera. Ne, kako na tisočine način stečeš tiščanca. Grozljivo. Bi reka, da je grozljivo, ja? Kuharska knjiga. In seksi. Skova seksi? Slike nagih kur. A lahko ples nehaš. Jaz sem pa v knjigi prebrala, recimo, da kura je mnogo več kot to, da sem nosi jajca. Itak,
tudi ti si kura. Pol pa, veš, da mi rečemo, da če greš zgodaj spat, greš s kurami spat. Ja, to velja za ljudi. Za koliko ta to pomeni, da sploh ni šel spat? A veš? Mislim, da bo dost. Ne, koliko ima še nekaj za to vedeti, ajde. Ali zaželi brucem, kaj bi želel, kaj bi jim želel povedati? Ne pit na faksu. Ne pit na faksu, ne. Pite tret ali za faksom. Se upravičujem, tu bo dost. Ajde. Oh. Najlepša hvala. Sem rekla, da ne vem, kako se bo obnašal, odkud je. Lucija! Kva? Lahko kako še nekaj reče? Ja. Dragi gledalci! Ok, dragi gledalci, naprej. In na odru je stala le še ena kura. Najlepša hvala, želim vam res uspešno leto in tudi potem ostala tri, ali koliko jih je štir, pet. Naj ne bo samo eno uspešno, a ne? Ker tam se pol zna ustaviti. Kakorkoli, veselo leto, čim manj težav s vsemi temi PCT-ji in seveda previdno tudi z ostalimi substancami. Jaz kot stara gospoda rečem, včasih je bilo drugače, ker je bila trava cenej. Lepo se imejte. Čau. Gospa Lucija, najlepša hvala za šolsko uro smeha. No, sedaj pa gremo dalje. Univerza v Ljubljani skrbi, da imajo študentke in študenti že tekom študija ogromno priložnosti za dodatno izobraževanje in sodelovanje v različnih dejavnostih in aktivnostih. ULZATE bodo predstavili Jana Medle, Eva Julija Poberaj in Ahmed Jašarevič. Poleg tega pa preden začnete, dragi gledalci, vprašanja, ki boste dobili tekom tega govora, bi vas prosil, da jih napišete v razdelek chat v Zoom aplikaciji. Tako da lahko potem odgovorimo na njih. Beseda je vaša. No, živjo, dragi bruci, drage brucke. Smo Jana, Eva Julija pa Ahmed. Ja, in mi vam bomo danes poskušali predati tiste res najbolj pomembne, zanimive informacije, za katere res menimo, no, da vam bojo zelo prav prišle na študiju in da bo vaša izkušnja na naši univerzi res super. Zdaj mi smo že bolj proti koncu, no, s koncu študija, zato smo se tudi odločili, da vam te informacije predamo na način, v smislu, da smo se mi sami pri sebi vprašali, katere so res tiste storitve, ki jih ponuja Univerza v Ljubljani, za katere bi mi želeli, da zvemo že v prvem letniku. Torej, kaj je res tisto, za kar bi bilo fajn, no, da bi zvedeli že čisto takoj na samem začetku. Zdaj tako, mi vam bomo povedali res sem tisto, kar je najbolj pomembno. Vse ostale informacije vas čakajo pa v PDF dokumentu, ki je poslan v chatu. Mislim, da bi že mogel biti. In lahko tam vse v bistvu polinkate, poklikate. Ok, tako, no, zdaj Ahmed bo začel s prvo stvarjo, ki je zelo pomembna, to je digitalna ULA identiteta in nekako odpira vrata do vseh ostalih storitev. No ja, verjetno se vsi trije strinjamo, da je digitalna identiteta res pomembna stvar za narediti takoj ob vpisu na faks in vse je lažje z digitalno identiteto. Vsak študent Univerze v Ljubljani v bistvu dobi svojo identiteto, ki jo mora najprej aktivirati na ID portalu, dva klika in se nam vrata za lažji študij takoj odprejo. In poleg tega, da svojo identiteto uporabljate za dostop do informacijskih sistemov na vaši fakulteti, prijavo na izpit ali vpogled ocen v elektronskem indeksu. Namreč po aktivaciji identitete se tudi odpre veliko, veliko več možnosti. Odpre se tudi vaš poštni predal, študijski poštni predal v Gmailu in pridobite še neomejeno uporabo vseh Googlevih storitev, kot tudi neomejeno uporabo Google Drive-a. Poleg Googlevih storitev z svojo identiteto se lahko prijavite v EduroAM omrežje. To je v bistvu omrežje, unificirano omrežje za vse študente v Evropi in širše,
in se lahko povežete, kjerkoli je v bistvu na voljo, svojo študentsko identiteto. Dobite tudi dostop do Arnesa in vseh Arnesovih storitev takoj po aktivaciji študentske identitete. Poleg tega lahko še pridobite licenco za Office 365 programe, aktivira se jo tudi na ID portalu in dostopate do vseh Office 365 programov, kar posebej olajša študij, če morate delati timske, če imate kakšne timske naloge ali pa da delite in urejate skupaj s sošolci vse ostale zadeve. Še to. Identiteta ti odpre tudi vrata do Popra. Popr pa je portal osebnega in profesionalnega razvoja, kjer lahko najdete veliko priložnosti in dogodkov v okviru Univerze v Ljubljani in širše. Če pa boste imeli kakršnekoli težave z prevzemom ali pa z aktivacijo ali pa z uporabo vaše študentske identitete, vam je vedno na voljo še podpora na Univerzi v Ljubljani. Naslednja stvar, ki se nam zdi vsem zelo pomembna in ki bi nam zelo pomagala, če bi jo vedli prej, so karierni centri. V bistvu vsaka fakulteta ima določenega kariernega svetovalca, s katerim se lahko dogovori za individualno srečanje, kjer se pogovarjaš o mednarodni izkušnji, če hočeš mogoče spremeniti smer ali pa študij, ti oni vse povejo, kaj in kako in kaj bi bilo najboljše zate. Prav tako pa se lahko prijaviš na novičnik, kjer ti sporočijo o brezplačnih delavnicah. Veliko je takih, kjer skozi njih pridobiš kompetence, ki jih iščejo na to delodajalci na trgu dela. Naprimer, znanje Excela, različne jezikovne delavnice od angleščine, nemščine, ruščine in tudi, naprimer, kako se naredi življenjepis, tako mednarodni kot tudi samo za Slovenijo. Tako da na vaše mesto bi si res pogledala portal Popr, skozi katerega se upišeš z ULA identiteto, o kateri je prej govoril Ahmed. Da ne boste mislili, pa da govorimo samo o faksu, imamo tudi veliko obštudijskih dejavnosti, najprej se bomo osredotočila na športne. V Rožni dolini se vsakodnevno izvajajo vodene vadbe, mogoče pa je obiskati tudi fitness, vadbe so zastojn. Vsak dan potekajo ob različnih urah, edini problem je, da res moraš ostati zgodaj, da si zagotoviš mesto, tako da na vašem mestu bi ostala en dan malček bolj zgodaj in si zagotovila svoje mesto. Izbiraš pa lahko, kot sem rekla, od vodenih vad pa vse do fitnesa. Če pa nisi zgolj rekreativec, lahko zaproši za status športnika, imamo pa tudi veliko drugih statusov kot študent umetnik ali pa študent s posebnimi potrebami. Tako da se ti splača pogleda, če se slučajno najdeš v kakem opisu in da ne pozabiš na rok za oddajo vlog. Ok, no pa zdaj, ko smo ravno govorili o športu, v bistvu lahko prek športne dejavnosti pridobiš tudi kreditne točke. Zdaj, da vas malo spomnim, kreditne točke so v bistvu točke, ki jih pridobivaš s tem, ko opravljaš predmete na faksu in na koncu študijskega leta jih pač moraš imeti dovolj, če hočeš napredovati v višji letnik. No in določeno število teh točk lahko dejansko pridobiš z vpisom na ECTS športni program oziroma športni predmet. To ni enako kot tista dnevna rekreacija, o kateri je govorila Eva Julija, v bistvu obstaja poseben seznam teh predmetov, med katerimi izbiraš. No, ni pa nujno zdaj, da deluješ res na področju sem športa, lahko se udeležuješ stvari na področju kulture, pa varovanja zdravja in okolja in seveda dobrodelstva. Tako da ja, res zdaj, ko ravno govorimo o dobrodelstvu, je prav, da na tej točki izpostavim še našo srčno ULA. To je v bistvu naša dobrodelna akcija, nastala zdaj med epidemijo. In njen namen je, da se pomaga študentom Univerze v Ljubljani, ki so se zdaj v bistvu v teh časih znašali v finančni stiski. Mi res vemo, da se to lahko zgodi v bistvu vsakomor, zato želimo čim večjemu številu študentom pomagati. In sredstva zbiramo prek pošiljanja SMS-ov, tako da mogoče tudi vas vabimo, da pošljete kakšen SMS, pa darujete pač 5 ali pa 10 evrov. Ker v bistvu s tem denarjem res pomagamo tako pri teh osnovnih stvarih, pri nakupu živil, oblačil, tudi kakšne najemnine pokrijemo, pa tudi za nakup študijskega materiala se porabljajo. Tako da zdaj, no, ko smo večkrat stopili v to sfero študija, recimo da študijskih gradiv, bo pa Ahmed povedal še nekaj več o naših knjižnicah. Hvala, Jana. Ker se včasih res težko zbrati doma in se upreti raznim skušnjam za učenje, lahko poiščemo javne študijske kotičke Univerze v Ljubljani ter ostalih knjižnic. Na voljo jih je pa 37 v Ljubljani. Meni osebno najljubša je pa Narodna univerzitetna knjižnica NUK, je v bistvu najbolj
najbolj prestižna ljubljanska knjižnica, ki tudi obišče več turistov. Po registraciji plačate le 3 evre, dobite svojo posebno izkaznico, s katero si rezervirate sedež in jo uporabljate tudi za odpiranje vrat po celi knjižnici. In pa še to, dobite bon za kavo ali čaj v kavarni, v kateri lahko jeste tudi na študentske bone. Naslednja pa je mogoče omembe vredna centralna tehniška knjižnica Univerze v Ljubljani, ki se nahaja ob Cankarjevem domu, v kateri se med izpitnim obdobjem podaljša delovni čas do polnoči. To je v bistvu prva nočna knjižnica in imate na razpolago veliko študijskih mest, na voljo so tudi skupinske mize, računalniki, dostop do interneta, in v bistvu imate svoj mir. Če bi pa vso to teorijo, ki ste jo prebrali, ki ste poiskali iz raznih virov na digitalni knjižnici, na Kobisu, fizično, v katerikoli knjižnici, lahko svoje znanje uporabite v praksi. Vkolikor se nagibate k inoviranju ali raziskovanju, morda celo podjetništvo, je pisarna za prenos znanja verjetno pravi naslov za vas. Pisarna je namenjena vsem študentom in zaposlenim in pomagajo pri prepoznavanju potencialnih inovacij, pri svetovanju glede patentibilnosti in pri strategiji pravnega varstva intelektualne lastnine, ter tudi svetujejo glede avtorskih pravic. No, res na Univerzi v Ljubljani ni težko biti novi Tesla, še posebej pri vsej te podpori, ki jo dobite in delu strokovnjakov, da pomagajo pri vaši karieri in mogoče tudi podjetniški poti. Ena velika stvar, ki vam bo definitivno pomagala, so tudi različne mednarodne izkušnje, ki jih ponuja Univerza v Ljubljani. Veliko množnosti študijskih izmenjav v okviru programov Erasmus+, CEPUS, bilateralni sporazum, kot tudi možnost opravljanja praks v tujini. S prakso v tujini in izmenjavo s podporo programa Erasmus+, si lahko izpopolnite jezikovna znanja, medkulturne spretnosti in veščine, ki so močno zaželene pri ostali delodajalcih ali pa mogoče tudi na vaši podjetniški poti. Delovna praksa v tujini ali izmenjava lahko traja najmanj 2 meseca in največ 12 mesecev v posameznem ciklu študija. No, če pa že govorimo o mednarodnih izkušnjah, bi tukaj omenila tudi mednarodni projekt Utopija, katerega sva z Jano del kot karierne ambasadorke. Naš namen je, če na hitro povem, je, da bi bil prehod na trg dela za vaš študente čim lažji. Tako da pač Utopija pa je ful več kot samo to, tako da vam res priporočam, da si pogledate vse stvari, ki smo jih polinkali od spodaj. No, tako zdaj smo res v bistvu že bolj proti koncu in bi jaz mogoče na tej točki rada izpostavila sem še to, da res naša univerza ne tolerira nobenih oblik nasilja, tako da obstajajo tudi zaupne osebe, no, na katere se je smiselno obrniti, če mogoče prihaja do takšnih dogodkov. Imamo celo pravilnik, ki varuje na študente pa zaposlene in se je mogoče tudi ta pravilnik, poleg vseh ostalih, ki so bolj vezani na študij, si je mogoče tudi tega smiselno pogledati. In ja, mi se v bistvu zavedamo, da je ta prehod iz srednje šole na študij za marsikoga težak. Zato vam nudimo tudi na univerzi psihosocialno podporo, je naša psihosocialna svetovalnica in vas res vabimo, da v primeru kakršnihkoli težav, stisk, da se obrnete na njih, vas bojo v bistvu z veseljem sprejeli in vam pomagali. Lahko se obrnete tudi na vašega tutorja in v bistvu seznam tutorjev lahko najdete na spletni strani vaše fakultete ali pa direktno kontaktirate študentski referat. Oni vam bojo pomagali tudi pri vaši študijski poti. Srečno. No. Hvala, upam, da ste zvedeli kaj novega. Dragi študenti, najlepša hvala. No, sedaj je pa čas za vaše vprašanja. Z vami bodo Gregor Rudolf, predsednik študentskega sveta Univerze v Ljubljani, Tanja Kobal, podpredsednica študentskega sveta Univerze v Ljubljani in pa Nejc Donoval, podpredsednik študentskega sveta Univerze v Ljubljani. Evo, za vas pa že imamo prvo vprašanje. Kje si uredimo študentske bone? Halo. Študentske bone si lahko urediš na študentskem kampusu. To, če se še ne znajdete v Ljubljani, je to čisto zraven pivovarne Union. Se oglasiš tam v njihovih v
delovnem času, potrkaš na pisarno, ki to ureja in urediš prehrano za celo študijsko leto. Ok, naslednje vprašanje. Kje se izvaja hitro testiranje v Ljubljani, ter ali ima kakšna točka popust za študente? Zdaj, sicer ne vem točno, na katero testiranje se tole nanaša. Ne? Zdaj, če vas zanima prav te točke za hitre antigenske teste, pač najdete vsa navodila in pa tudi, kje se to testiranje izvaja na spletni strani Mestne občine Ljubljana. Zdaj, za vstop na študij v fakultete je pač potrebno izpolnjevati pogoj PCT. In zdaj, če pač ste T, je zadovoljuje tudi, se pravi, samo testiranje, morate pa voditi evidenco samo testiranja v skladu z navodili vaše članice. Najlepša hvala. Naslednje vprašanje. Kam se lahko obrnem, če imamo vprašanje glede poteka študija? Mislim, najbolj se obrniti glede poteka študija najprej na vašo članico, torej na študentske referate. Če tam ne dobite zadosti informacij, lahko tudi na skrbnike posameznih študijskih programov. Vedno so pa na vaših članicah tudi prisotni študentski svet, svetniki študentskega sveta, ki pa verjamem, da vam bodo pomagali pa vas usmerjali glede vašega poteka študija. No. Tako da najboljše na te tri entitete. Hvala. Kaj so ti študentski maili, ki smo jih dobili ob opisu? Študentski maili, ki so sestavljeni za vse študente približno enako, torej začetnice tvojega imena in priimka in potem štiri naključne številke, so tvoja študentska identiteta. Z temi maili dostopaš do spletne učilnice na svoji članici ali pa na, do visokošolskega informacijskega sistema, zdaj mi to vis, ali na nekaterih članicah ŠIS in s tem tudi pregleduješ indeks, se prijavljaš na izpite ali na kolokvije, preko spletne učilnice pa potem pač spremljaš obvestila glede posameznih predmetov na tvoji članici, tako da je zelo, zelo priporočljivo, da si to študentsko identiteto zapišeš in tudi zapomneš. Dobro, super, hvala. Naslednje vprašanje. Kje izvem, kdo je predsednik študentskega sveta na moji fakulteti? Zdaj, predsednika študentskega sveta ne bi spoznali tako na pozdravu brucem na vaših članicah. Ne? Torej, danes ste ga verjetno zjutraj že videli oziroma jo spoznali. Če pa vas ni bilo na pozdravu brucem, pa verjamem, da boste te informacije tudi na spletni strani vsake članice dobili. Sigurno je pa kakšen plakat tudi na fakultetah in akademijah, ki boste se sprehajali, da te ljudi tudi spoznate in jim lahko poveste mnenja, kritike, karkoli, da lahko tudi študentski predstavnik vam pomagamo v študiju in na vaši študijski poti. Hvala. Ste prisotni na socialnih omrežjih? Ja, seveda, jaz mislim, da je to itak skoraj že obvezno v tehle časih. Študentski svet Univerza v Ljubljani lahko najdete tako na Instagramu kot tudi na Facebooku, prav tako tudi Univerza v Ljubljani. Bi pa zdaj tole priložnost še izkoristila, da nas začnete kar slediti na Instagramu, kjer potekajo še cel oktober v bistvu izzivi, ki so del letošnjega pozdrava brucem. Z sodelovanjem v teh izzivih pa v bistvu sodelujete v žrebu za take zelo konkretne pakete nagrad, ki smo jih pripravili v sodelovanju z Univerzo v Ljubljani in pa našimi sponzori. Super, hvala. Imamo še eno in sicer zadnje vprašanje. Zanima me, kdaj dobimo študentsko izkaznico? Študentsko izkaznico naj bi dobili takoj, ko se študentske izkaznice naredijo na članicah. Ne? Torej, to naj bi vam povedali študentski referati, tako da je odvisno no, od vaše članice in najbolj, da se pozanimate v referatu, kdaj bodo te kartice narejene. Po vsej verjetnosti pa to zdaj kmalo v roku 1 do 2 mesecev. No. Najlepša hvala za vaše odgovore. In s tem zadnjim vprašanjem tudi zaključujemo današnje druženje. V veselje nam je bilo biti del tako pomembnega dne, ko ste nekateri izmed vas prvič prestopili pragove svojih fakultet in akademij. Danes je dan, ko ste obrnili novo stran v svojem življenju in začeli pisati novo zgodbo. Od vas pa je odvisno. Ali bo ta zgodba novela ali roman.
S to mislijo pa zaključujem današnji dogodek oziroma današnji pozdrav brucem. Želimo vam prijeten preostanek dneva v novem študijskem letu, pa vam želimo veliko uspehov tako na študijskem, kot tudi na osebnem področju. LP in lep pozdrav!